Živjo in pozdravljeni v našo daji Zdravo živim, ker pač tako hočem. Jaz sem Urh Mlakar, z mano pa je že Neža Petelin. Neža, včeraj ste tukaj imeli masno hrano, pomfri, hamburgeri. Zakaj ste zdaj prišli sem sadim? Veste, včeraj sem pravo revolucijo osebno imela, ne? Ugotovila sem, preveč se jedim, preveč od te masne hrane, zato sem se odločila, da jem samo biološko pridelano, krasno hrano, naprimer tale domača jabolka od moje babice, slive in kaše. Pa ta jabolka so špricana ali na... so... kje so zrasla? Zrasla so na mojem vrtu, nič špricana, nič. Popolnoma zdrava, biološka, naravna. No, naravno je seveda najboljše. Se z vami sem bil Urh Mlakar in hvala Neži za ta prijeten članek. Naslednje.